Vse velike stvari morajo biti zelo enostavne. Sigurno je to ogromno razmišljanje, ampak konec koncu tudi, če pogledam vinograd, morajo biti stvari zelo enostavne, da poskušam naravi prepustiti, da pelje neko svojo pot. Če gledamo skozi generacije, verjetno doben in vidu enega potencijala, da bi se sploh tukaj razvijalo kmetijstvo, industrije, tako ali tako ni. Tako da sigurno je en taki, en mikro okoliš, ki je v Sloveniji zelo čist primerjavi z drugimi območji. Ker smo mi tako že bili v vinogradniški zgodbi, sem pol nekje tam v sredini 2005-2006 sklenil, da bomo morali nekaj na tem področju narediti, izgraditi klet in to so bile pol v bistvu te moje osnove. Ker sem to že predvsej časa spremljal, sem itak vedel, da to ni enostavna zgodba, da če želimo tu uspeti, moramo nekaj svoje vrstnega, specifičnega delati, ki bo imelo tudi svoje korenine v pokrajini. Vinogradništvo bi vseeno moglo biti nastavljeno na en dolgi rok in če hočeš res nekaj vedeti o tistem tvojem teruarju, je potrebno ena pot prehodena. Dud letnik je različni, ne vem, dud mogoče malo drugače v kleti postopaš, da lahko v največji možni meri izraziš to puristiko, ki ti jo na drugi strani daje tvoj vinograd. Se mi zdi, če je teta malo v enem takem stresu, pol ona v največji možni meri izrazi ta teruar. Glede na to, da delujemo po principih ekološkega vinogradništva, to pomeni, da seveda, ko pride grozdje v klet, lahko z minimalnimi posegi iztistemo iz tega grozdja puristično vino. Če bi lahko, bi jaz tudi vinogrado vse sam naredil, ker se mi zdi, da takrat se nekako najbolj povežem s to trto, ne, ko reš reza trte, ti že dejansko si delaš en svoj film, ne, aha, čez 5 let pa si predstavljaš tisto vino, kak bi naj bilo, ne, in se mi zdi, da zame je to ključno, ne, da v vseh fazah sledim to moje vino, no, ker se mi zdi, da to je nekaj takega, ko je dejansko povezano, no, z tabo, ne, in ti sledi tvoj mislim, ne, in se mi zdi, če do drugi začne posegati v to okolje, da začne vino begati, ne, da zgubla kompas, ne ve več, kam bi se obrnilo, ne. Ja, se mi zdi, ko se odločiš, kaj naj bi tvojem življenju počel, kaj je tista neka tvoj cilj, kaj želi sploh povedati, se mi zdi, da moraš pogledati zgodovino. Zgodovina je tista, ki ti dejansko pove, kaj so delali seveda v preteklosti in kaj je tista pot, ki jo bi ti naj počel v prihodnosti. Če pogledamo nekje 150 let nazaj, smo mi bili del mađarskega vinogradništva. Mi smo ta zadnji rob Panonske nižine, kjer je že bilo posestvo takratnih caparjev, ki so že v 18. stoletju predelovali modro frankinjo. Oni so prišli na to lokacijo v 17. stoletju in so oni to lokacijo razvili v vrhunsko vinarsko kletarsko zgodbo. In pol sem rekel, pa če je to njim uspelo, v tistem času, pa mora nam tudi uspeti v današnjem času, je to en velik izziv. Vedno sem bil človek, ki sem rad sprejemal neke izzive, tudi takše, ki so se marsikaterim zdeli nemogoče, pa smo jih na koncu uspeli realizirati in to je tudi bil tisti en prvi korak, pa ena spodbuda, da lahko v tej zgodbi dejansko uspemo. Da je modra frankinja originalno avtohtona sorta, ki prihaja iz območja današnje Slovenije, pač pomeni za nas eno potrditev, da smo nekako dejansko prav razumeli fiziološki, politični moment, ki se je dogajal na tem območju Goričkega v času Avstro-Ogrske monarhije. Modra frankinja je fundamentalno gledano zelo sofisticirana, elegantna sorta, ki rabi za svojo fenolno dozorelost in pa da doseže neki balans zelo suho jesen.
zdaj bi še mogel povedati, kaj. Ta mikroteruar tega goričkega, ta grafitna nota, ta svinčnikova konica. Kot vsa naša vina, na začetku ta prvi stik zaprta, reduktivna, zaradi dozorevanja, zaradi našega načina razmišljanja. Vina, ki želimo, da bojo skozi dekade kazale to svojo veličino in ti grobi, če lahko se izrazim kockasti okusi, nekak okus grozne jagode, ki postaja z leta v leto bolj mehak, bolj žameten. Ja, Sauvignon Bodonci. V Bodoncih imamo ta Sauvignon. Gre za lego, ki je zelo podobna mačkavcem. Ko okrog vinograda se razprostirajo gozdovi, ker nam čez noč to panonsko vročo klimo dejansko malo ohladijo, da vseeno ostane te sauvignonaste aromatike. Zemlja je skoraj 90% je kvarca. Za Sauvignon iz teh naših vinogradov je značilno predvsem to, da glede na to, v kakem mikrookolišu so trte za te vinograde, one imajo tako eno posebno eno tako dimnost, vina dobija eno tako posebno dimnost, predvsem zaradi tega kvarca. Kvarc se nahaja v vinogradi, v našem vinogradu v različnih oblikah, mali kamenčki v obliki peska, veliki kamni, ki se skozi poletje, v času vegetacije tudi segrevajo. Trgamo nekje tam v začetku in pa proti koncu oktobra, kjer dejansko je omogočeno Modri Frankini, da se zbalansira v smislu pridelka, donosa in pa da dejansko fenolno dozori. Kar je pa zelo pomembno pri Modri Frankini, če ni fenolno dozorjena, dejansko dobiš eno tako zelo nesimpatično zeleno noto, ki je skoraj neprevabljiva. Jaz zagovarjam tu nekako zorenje v tradicionalnih 25 hektoliterskih sodih, ki so bili skozi zgodovino tipični in se mi zdi, da so se skozi pojavljali na tem območju.
Vsakršen, kakršen koli mali sot ali pa tudi 500 literski, ki je bil mogoče malo bolj močno ožgan, začel takoj prekrivati isto osnovno puristiko sorte in pa mikrotegvarja. Kot vinar si služ narave. Dejansko ti narava diktira tvoje življenje skozi mesece, dneve, ure. Ampak, ko uspeš ujeti ta trenutek in ga skriješ oziroma prineseš to steklenico, še na koncu zmagovalec ti. Ko sva se z Urošem spoznala, sem v bistvu ugotovil, da imava približno ista gledanja pa odnos do narave. Meni se je recimo strašno dopadlo prva njegova izjava, veste, če greš v vinograd, se moraš tudi znati včasih strto pogovoriti. Stane Polanič, ustanovitelj vinogradniškega posestva Marof, kleti Marof ter blagovne znamke Marof. Sem Uroš Valcl, vinar. Nahajamo se v vinski kleti Marof v Prekmurju, ožji okoliš Goričko, mikro okoliš Mačkovci, Slovenija. Vino je višek človeške kulture, je starodavna vrednota, ki je bila vedno zelo blizu narave, ampak dejansko nekak nikoli ni bila naravna. Vedno je bil človek tisti, ki je skrbel za intervencijo v vinogradu, v kleti. Trto obdeluje človek, konec koncev tudi vino pridela človek in ga na koncu popije.